pa jes na cintram, livu, car na disnu. Zdravo, Fatje! Kaj mogoće plotnička cesta, osam tu? Ne, či si zgrešao. Pravo si prišao, a koga iščeš? Ja, evo, kao Vesna, mogoće kje živi. Eva! Pa jes disnu, car na livu. Pa jes pet livu, car na disnu. Zvizdno nebo me je pozdravilo, deklitu sem podal se v vas. Za pogum še vince sem popil, močno zavriskal sem na glas. To bile besede detka so, danes se drugače zdi. Ko katera všeč ti je zelo, pošle sporočilo jih. Danes pa valsovanje ni več le igranje pit. Pit je na ves glas. Druge zdaj so časi, tudi tu na vasi. Internet ima. Facebook so profili, časi prav posili. Pot, da jo spoznaš. In če lepa se ti zdi, sliko všeč kaži. Ko sem priznal, nekdaj lepše je bilo. Sem naučil se harmoniko, da zaigram lahko na njo. Bom ljubci očel, mobilca ne bom vzel, sam doma bo on ostal. Z listvijo na oknu bom slonil, njej se s pitjem bom predal. Danes pa vasovanje, spit bo le igranje. Pit je na ves glas. Tudi v zdajšnjih časih, tu v naši vasi. Rad lahko se imaš. Instagram pozabi, kdo še zdaj to rabi. Ti bom jaz dejal. Sebi stisnem te močno, primem za roko. Sebi stisnem te močno, primem za roko.